Poslušate podcast Ustvarimo boljši svet. Prisluhnite zgodbam posameznikov, ki verjamejo, da le sanjati o boljšem svetu ni dovolj. Podcast omogoča Lidl Slovenija. Pozdravljeni, drage poslušalke, dragi poslušalci, ustvarjalci in iskalci boljšega sveta. Z vami sem Tina Cipot. V tej epizodi pa gostim Urško Kolenc, predsednico društva Junaki tretjega nadstropja. Urška je predsednica društva, za katerega bi si verjetno vsi želeli, da ne bi bilo potrebe, da bi obstajalo. A je otroški rak dejstvo. V razvitem svetu je rak celo drugi najpogostejši vzrok smrti pri otrocih, starih od 5 do 14 let, takoj za poškodbami. Ko se je leta 2018 Urška in njena družina morala posloviti od svoje najmlajše članice, še ne 2,5-letne Eme, se je moja sogovornica odločila, da bo svojo izkušnjo pomagala drugim staršem, drugim družinam, ki se soočajo s to zloveščo diagnozo. Leta 2020 je tako nastalo društvo Junaki tretjega nadstropja, ki želi olajšati breme, ki ga družine doživljajo, saj je Urška vedela, da je bil tudi njej pogovor vsem, kar so preživljali tiste tedne, ko je bila Ema v bolnišnici, v veliko oporo. Spregovoriti o slovesu od svojega otroka je zelo težko, pa vendar Urška počne to zelo odkrito. Ja, je težko, ampak bi kar reka, da jaz osebno pa res rada o njej govorim. Na konc koncu tudi o slovesu se je to je bil. Žal je ni več, ampak vedno gledam, kaj smo mi počeli, kaj smo doživeli skupaj in se res spominjam tistih dni. Spomnim se tudi tistih ta zadnjih, ki so bili mogoče res zelo, zelo težki, ampak vedno poskušam pogledati tudi na pozitivno stran. Ne? Ona je mogla dati to svojo zgodbo skozi, se zdravati, žal tudi umret, da smo se starši potem povezali in zdaj spreminjamo. Mogoče kaj tudi na bolje. Kakšno je poslanstvo društva Junaki tretjega nadstropja? Zakaj je nastalo? Ja, a ne, otroški rak obstaja. To si žal moramo priznati. In čeprav zdaj v tem COVID času moramo vse glih kar povedati, no, da je veliko manj odkritih rakov, tudi pri otrocih. In je oddelek velikokrat dokaj prazen. Res se bojimo, kaj bo. Ampak naše poslanstvo je pa ravno to, da tem, ki prihajajo na oddelek, ki dobijo diagnozo, da jim z našimi izkušnjami pomagamo, da prej pridejo mogoče do spoznanja ali pa do zavedanja se, da so njihovi otroci bolni in da je treba iti naprej. Treba je upoštevati zdravnike, treba je se sprijazniti z diagnozo, kako naj rečem, zato da greš lažje skozi to, kar je pač treba iti. Ne? In Junaki tretjega nadstropja so si kot svojo nalogo vzeli, da lajšajo v bistvu staršem vse to, se pravi vse, kar je okrog tega, ko se zgodi diagnoza rak pri otroku. Tako je, ne? Itak jim tudi zdravniki že odpovejo razne stvari, a ne? Mi smo pa tukaj iz tega prav njihove oči. Res smo že šli čez to, vemo, kaj jih zanima, vemo, kje so strahovi in to jim želimo umiliti, pomagati. Zdaj, no, kaj spet prihajamo na to korono, so bili še v večji stiski, kot smo bili mi takrat predkoronskim časom, no. Med drugim tudi niso mogli niti v trgovino si iskati kakšnega priboljška, pa smo jim začeli to malo nositi vsake toliko časa, kolikor nam je tudi čas omogočal. Zrihtali smo parkirišča, pa take praktične stvari, ki so samo umevne v bistvu, ampak takrat, ko prideš ti z bolnim otrokom, ti veliko pomenijo, no, da imaš določeno stvar. Rekla si, da se zdaj trenutno morda niti ne zasedajo vse postelje na oddelku oziroma pač je teh otrok manj, ampak to je zvenilo zelo zaskrbljujoče iz tvojih ust. Ja, mene skrbi, pa mislim, da nisem niti edina, no. Sicer se toliko javno to še ni izpostavljali, ampak že pri starejših, ne, pri odraslih se vidi to. Manj smo hodili k zdravniku, manj so bili dostopni, kako naj rečem.
In enako je tudi pri otrocih. Na spletu lahko preberemo, da je postavitev diagnoze pri otroku bolj kompleksna. Vse so lahko simptomi zelo različni. Urška pa se spominja, da je bila pri njih pot do diagnoze dokaj hitra. Tiste noči, pravi, ko je Ema dobila diagnozo možganski tumor, se je svet ustavil. Je začel del obrazka in ni več delal. Polovičko je delal, polovičko pa ne in smo kar pol, ko smo vedeli, zakaj se gre, smo malo hicali, da je imela polovični nasmeh. Ampak to se nam je zdel nenavadno. No? Jaz sem res najprej mislila, da je kaj zobki, a ne, ker je imela tako malo napihne na drugo. Ne? In smo šli na infekcijsko kliniko, so predvidevali, da gre za borelijo, ker je tudi imela malo pred tem klopa. Pa žal ni šlo. Ne? Imela je, vse glih se jo zdravil za borelijo, pa se ni nič poboljšal, še vedno je zvečer veliko jokala, tudi bruhati je začela in to je bil znak, da so šli nazaj na infekcijsko kliniko. Potem pa sem jaz tam eni zdravnici rekla, da se mi poleg teh simptomov zdi še, da tako kar malo stremi, a ne? Tako predstavljajte si, da gledaš pa ne vidiš, kada bi gledal skozi nekoga. In to je tej zdravnici, ne spomnim se imena, dal čist en klik, čez par ur so bile že na magnetni resonanci in tam mislim, da je bila ura pol enajstih po noč, me je zdravnica v bistvu skoraj ubila. No. Sem jo kar malo, mislim, v tistem trenutku misliš, da je vse zlagano, da ste te en zmislo nekaj, jaz sem jo glede ne nadrla, no, po pravic povedan, da se ne neha zmišljevati, kaj je rekla, da ima v glavi 4 cm velik tumor. In v enem intervjuju sem prebrala, da je pomembno, da se da starši sprejmejo diagnozo kot neko dejstvo in da se potem od tle naprej gre naprej. Ja, jaz mislim, da je temu tako. To je mogoče moje mnenje, mogoče ima kdo drug kakšnega drugačnega, ampak veliko lažje greš skozi vse to. Spet je pa tudi različno od starosti otroka. V mojem primeru je mi bila stara dobro leto. Kaj pa boš? Mislim, se njej ni bilo za razložiti, draga Emi, tumor imaš v možganih, a ne? In z možem sva nekako razmišljala, oziroma sej delaš, pač živiš. To ti more postati del življenja in postal nam je. Emi ni vedela, kaj je zares pravo življenje, kaj je, so lepote življenja. In nje je bila bolnica, pač še en obisk nečesa. Mogoče tukaj pride bolj upoštev starejša hči, ona se pa že malo je bila takrat stara še dobre 4 leta, se pa je že malo zavedala, no, ampak tudi z njo smo se pogovarjali čisto odkrito. Tukaj lahko povem, da so v vrtcu nam šli tudi zelo na roko, v vrtcu so zdravili igračke, so operirali možgančke igračkam, jih zdravili z infuzijo in tako zelo, zelo, zelo lepo. Se mi je zdel, no. Kako sta se vidva z možem takrat soočila? Ker to si rekla, ja, skor si nadrla zdravnico, ki ti je povedala v bistvu po telefonu. Ampak kako sta se pa potem iz tega prvega šoka skup sestavila, da sta nadaljevala naprej potem to zgodbo z Emi, ki je trajala tudi le dobro leto, ne? Če sem prav ravno začela. Ravno eno leto, tako da jo štejemo tudi med one year survivors, ne? Tako da glih eno leto od operacije do smrti. Ja, v bistvu veliko časa midva nisva imela. Kakor sem prej rekla, je v petek mi imela ta magnetno magnet. Za vikend sva prstali potem na nevrooddelku in takoj v ponedeljek so se zdravniki že sestali konzili in odločili, da je treba to takoj operirati, ker mislim, jim lahko samo hvala rečem, da je bila lahko to leto še z nami. Takoj v sredo so jo že operirali v največji dvorani, kar jo premore UKC, za cel dan rezervirano, kirurg je rekel, da drugače kot tako ne gre. In res so se potrudili, odstranili so celotni tumor. Potem so seveda dali to na analizo in videli, da ni kar ni enostavno, ampak da grem nazaj, kako sva se soočila, ja, sej si porinjen. Veliko krat imamo to vprašanje oziroma stavek, kako si to zmogel, jaz ne bi.
ja, kaj pa ti drugega preostane? Mislim, mogoče tudi malo deva ozaveščati, ampak ta stavek ni ravno najbolj prijeten. Itak si postavljen pred dejstvo, ne? In boš zmogel, ker drugače ne gre. Če ne, lahko kar lukno kopaš za vse, zase in vse ostale. Urška odkrito spregovori tudi o okolici, ki velikokrat ne ve, kaj naj reče, kako naj se obnaša. V društvu Junaki tretjega nadstropja, ki trenutno šteje več kot 200 članov, Mece pa spreme junake, otroke, sorojence in starše, se zato lotevajo tudi razbijanja teh tabujev. Svetujejo, kako naj drugi pristopijo k družini, ki se spopada z diagnozo raka, ali morda kakšne druge zlovešče bolezni, ki je doživela slovom svojega otroka ali mladostnika. Mogoče je ta prva stvar to, da se ne umaknemo. Ne? Res, zavedajte se, da nam je težko in da se mi, tudi mi, kot starši bolnega otroka, se zavedamo, da je vam na drugi strani zelo težko. In velikrat je tako, da se potem mi želimo vam olajšati, da vam ne bi bilo težko. Tako da jaz mislim, da je treba, da komunikacija nekako steče. Saj se malo poznamo. Če smo prijatelji bili prej, pred diagnozo, smo sigurno tudi lahko zdaj. Včasih samo objem, pa pogled, ta prav poveči veliko več kot kar besede. Tako da, če kdaj ne moreš nekaj izustati, je lahko tudi objem, iskren pogled, pa lahko, brez problema lahko rečeš, lej, danes ne morem, razumem te, a se dobiva jutri na kavi. Tudi tebi je težko z menoj komunicirati, recimo. Ne? Uh-huh. Da, v bistvu je vsaka stvar pravilna. No? Mogoče edin ta stavek, kad sem rekla, joj, kako pa ti to lahko zmoreš, jaz vem, da ne bi mogel, ta je zelo en tak, kad te prav zadane. Ne? Itak, kot sem prej rekla, nimaš izbire in boš to naredil. Zdaj, na kakšen način, da ti bo lažji, tle mogoče moč, kad mi želimo tudi pomagati. Ne? Druga stvar je pa, sej bo. Ja, kaj pa bo, a ne? Mislim, noben ne ve. Bo vreme, lahko je sonček, lahko je dež. Ampak velikrat tudi to izustimo, tudi sama. Jaz se včasih zavem, zdaj, ko se s kom pogovarjam, da želim reči, sej bo, a ne? Po en stran pa ne vemo. Kaj bo, mogoče to ni glih ta prava fraza. A ti si recimo, glede na izkušnjo, ki ste jo zmožen dala skozi, pravzaprav cela vajna družina, tudi širša, ne nazadnje, ne samo vi, kakšna je lekcija, ki si jo z tega vam potegnala? Prej si že rekla, ne, da junaki tretjega nastropja ne nazadnje so nekaj, kar je Emi prinesla. Ja, to jaz skozi želim poudariti. No. So tukaj tudi drugi starši. Moram reči, da nas je kar nekaj v društvu, ko smo zgubili otroke. Nekaj jih je pa tudi srečno zdravih, tako da sem prav vesela. No. Lekcija, ja... Mi zelo pogrešamo Emi, ne, ne bo zdaj izgledala, ne, ne. Jaz srčno upam, da smo jo dali tudi v teh majčkanih, kratkem življenju res, saj, da je saj majčkan doživela, kar je mogla. Je pa res prinesla s to svojo zgodbo tudi nekaj dobrega, no. Vsaki stvari je nekaj dobrega, če jo znaš pogledati. Mi smo se združili, mi pomagamo. Želimo pomagati, saj... Kdaj tudi ne bomo mogli ali pa ne moremo z določenimi stvarmi. Ampak smo se malo bolj začeli pogovarjati, no, o tem se mi zdi malo. Slovenska javnost ve in je vedela že tudi prej, da rak med otroci obstaja. Pa vendar se o tem zadnjem času govori mnogo več, z mnogo bolj odkrito, z manjšim tabujem oziroma manjšo neko tančico, bom rekla, čez vse to. Je tudi to del poslanstva junakov tretjega nadstropja, da v bistvu si na nek način zagotovite prostor v diskurzu, v javnosti o tem? Ja, sigurno, zato ker s tem povemo tudi, ne, mislim, postavimo bolne otroke nazaj v družbo, da niso odrinjeni. Zato si tudi zelo želimo, oziroma 15. februarja ponavadi, zdaj smo dvakrat že šli v šole, vrtce, da bi se začeli pogovarjati o tem. Sej gremo malo na slikovit način, otroci se predstavijo, posnamejo film in ko otrok otroku pove,
je zelo tudi velik narejenega. Ne? In potem se še doma pogovarjajo. In ja, veseli smo, da smo v družbi. Tako kot tudi se mi dve danes dobile, meni je z veseljem o tem govoriti. Čeprav vem, da naj bo sigurno kdo poslušal, ki bo nas žal kdaj rabil. Ampak naj vedo, da tukaj smo na vseh teh raznih platformah. Je treba poklikati, pomagamo lahko, le če vemo, da potrebuješ pomoč. Rekla si, da greste v vrtce, da greste vzma, greste predvsem v šole. Kako pa reagiraš na, recimo, komentar, da je to tematika, za katero ne moramo otrok obremenjevati? Ja, smo naleteli tudi na take odzive. Zato sem vprašala. Prav res, ja, vedno se najde nekdo, ki bo ali kontriral, ali mu pa nekaj ne bo všeč. Tako, ko se najde zmeri kdo, komu bo to všeč in bo z veseljem prisluhnil zadevam, ki smo jih naredili. Nikoli ne bo za vse dober. In mi smo še zmeri mnenja, da je to pravilno in dobro, zato temu delamo še naprej. Si preberemo, seveda, tudi tak mail, poslušamo tudi tako sporočilo, se odzovemo na klic. Ga vzamemo v zavest in se pogovorimo o tem. Mogoče je pa tudi kakšna kritika, kaj pride prav. In potem lahko naredimo naslednje leto tudi kaj boljše drugače. Ne? Tako da vsaka stvar je dobrodošla, tudi taka. Si pa želim, da tekom let, ko bomo to delali, da bi bilo teh čim manj, oziroma bi tudi tem prav odprli oči. Ne? Zakaj moramo otrokom o takih stvarih govoriti? Je zato, ker je to del življenja. Ko sta zvedla za bolezen z možem in potem tudi usodno diagnozo, kako sta to razložila starejših hčerki? Ja, tako kakor sem prej rekla, ne, da smo šli izjemo to, kot da je to nek del življenja, tudi Mija je šla tako skozi to. Res je, da se za sorejence, sigurno so veliko bolj prikrajšani, bi skoraj rekla, težje je njim razložiti, zato ker ali enega starša ni, kadar je tudi sorejenc, recimo jim je bila doma, se je veliko vrtelo okrog nje, pazi, da ne bo tist, pazi, da ne bo tret, ne sme padati, ima premalo trombocitov, a ne? Tako da si in tle bi rekla, da se moramo zavedati, da so te sorejenci lahko velikrat v težjem položaju. Mi se zavedno, glih zaradi tega tudi njim veliko posvečamo, da ne bo zli ali da ne. Še bolj se trudimo. Ampak kaj oni doživljajo dejansko v svojih možgančkih, a ne? To pa ne vemo. Pri nas se mi zdi, da se je Mija taka sočutna rakica, kar malo zaprla vase. Ona zelo rada govori o Emi, ampak zelo malokrat. Pokaže, recimo ima pa še vedno slikce od nje, ima dudico sem zanč videla v predalčku tam, tako da sigurno zelo, zelo misel na njo. Ne bo pa tako, kakor jaz zdaj tlele pred teboj sedela, pa se tako odkrito pogovarjala, a ne? Ko je Urškina družina izvedela za drugo diagnozo, ki je dokončno pokopala sanje o tem, da bo Ema ozdravela, sta se Urška in njen mož odločila, da bodo zadnje mesece preživeli skupaj in poskušali svoji najmlajši članici resnično polepšati zadnje dni. Je zato, ko se mora vsak lepo imeti v življenju. A ne? Kaj je mi dobila v bistvu to drugo diagnozo, mi smo mislili, da bo vse lepo, tudi skozi zdravljenje je šla super, zdravniki so bili ful veseli, ampak hop, po treh mesecih oziroma dveh od obsevanj se je ne pojavila lisa na hrbtenički, se pravi, možgančki v redu, ampak v hrbtenici. Ko smo to zvedali, itak zdravnica nama je povedala, itak smo bili skrušeni, ampak tudi povedala nama je še enkrat, kaj je vse Reva dala že skozi. In kaj bi vse tudi lahko še naredila, ne, v zdravniki. Pa sva pol pač po tehnem premisleku se mi dva zavestno odločila, da je ne bomo več obremenjevali in točno to, kar si ti prej rekla, da je dejmo še kolikor bo, ampak nekega kakovostnega lepega življenja. Ne? Tako da, če ne drugega, je bil sladoled za zajtrk. Mijo smo peljala v vrtec,
mi dve so prišle naprej v mesto na sladoled, tako da sladoleda je kar veliko pojedla, no. Smo pa tudi takoj, ko se je dal, smo šli na izlet, smo šli na morje in se res zabavali, no. Smejali smo se veliko. Veliko smo bile v živalskem vrtu, preganjale male žabice skupaj. Vse je dokler se je res dal. Si rekla, ja, da me bomo... Sorry. Potem pa žalovanje pride, a ne? In si šla v naravo in to je spet ena taka zgodba, iz katere je nastala in Emin pohod in vse. Narava ti je bila kar ena terapija. Ja, ja, ja. Jaz sem velikrat tudi kar zatulna malo tam not v gozdu. Verjetno sem kakšno žival prestrašila, ampak mislim zatulna. Ja, dejansko. Ker ti je hudo, ker takrat misliš, da si res sam na svetu, noben ni v tvoji koži, čeprav že vemo, ne, da so, ampak jaz sem rabila velikrat tudi biti sama, no. In gost mi je dal to, da sem sama, pa nisem sama, ne, ker poslušaš in ptičke in veter, kako liste premetava, tako da ja zelo veliko sem začela hoditi. To mi je, meni je to pomagalo. No. Urški je hojo v naravi prinesla tudi zamisel, da bi organizirala poseben pohod, s katerim bi počastila Emin spomin. Tako se vsako leto odpravi septembra na pohod od Škofje Loke, kjer biva z družino v Ljubljano. Emin pohod se je pa v bistvu zgodil že skor prej, ne? Kako naj rečem. Zato sem se od bolnice odločila, tisti čas, ko smo mislili, da bo celo v bolnici umrla. Sem jaz rekla, veš, Aleš, ne mi zameriti, ampak jaz bom šla pol peš domov. In pol so zdravniki to kemo pripeljali nazaj, no, da smo jo tudi domov vzeli in da smo bili še doma in je umrla doma. Pol sem pa rekla, nač, pa bom pa šla enkrat od doma v Ljubljano. Ker sem to rekla in to bom naredila. In zato za ta ime in pohod, ker se imamo prav fajeno. Pač vzamemo si, zdaj, kadar pride med tednom, si vzamemo prosto, kar neki prijatelj gre, od nobenega ne pričakujem, da more biti. Jaz verjamem, da bom kdaj, ko bo res grdo vreme, tudi sama, ampak se nima veze. Res, jaz bom. Zdaj, pol so me takrat, ko smo hodili ta prvič, ker je res prišlo tudi na soboto, ker je bilo res lepo, zato da je bila tudi udeležba velika, se mi zdi lepo. So me pol pozvali, če bi tudi bilo vedno na soboto, ne? Ampak meni to ni, meni je 1. september tist, kaj jaz moram imeti. Smo se pa zmislili, fajn, da gremo v soboto eno lažjo, malo kratko, tudi če ne pride na 1. september, tako da ga se peljemo z vlakom v Ljubljano in se pol domov odpravimo. 1. septembra gremo pa pol seglih iz Škofje Loke v Ljubljano, pa smo malo jačali, tako da gremo čez Polhograjske hribe. In pa lahko nekako malo za še to pot si otežila. Ja, seveda, saj ti otroci dajo kar veliko skosa, ne? In če lahko, mislim, meni je prijetno, ampak ta hoja sama pa mogoče tudi neko tako sporočilo, kakor drugi taki pohodi, ja, ne. Te otroci se matrajo, mi dejansko ne vemo. Mi smo samo zraven opazovalci, ki jim nudimo oporo. Zato moramo biti starši tudi zraven. Oni so pa dejansko tisti, ki to preživljajo. To lažje povejo starejši otroci, ki se zdravijo, ampak mi nismo tisti, ki smo bolni. Lansko leto je Lidl Slovenija v okviru donacije Deluxe v sodelovanju z Junaki na oddelku za otroško hematologijo in onkologijo pediatrične klinike v Ljubljani opremil sobo za upanje. Prostor je namenjen temu, da starši tam izvejo diagnozo svojega otroka, da zvejo več o, da se lahko pogovorijo o zdravljenju, skratka nek prostor, kjer so dovoljena vsa čustva. Zakaj je to tako zelo pomembno? Do takrat ni bilo nekega prostora, kjer bi lahko zdravniki staršem povedali pač te slabe, pa tudi deva še malo plus. Včasih pa tam dobijo tudi evo, zdaj pa to še zadnja terapija, konec, dobijo medaljo, kaj vzgojiteljce naredijo, a ne. Tako da no, do takrat res take nekega prostora ni bilo, včasih so tudi na hodniku
zdravniki predali diagnozo, ali pa v sobi, kjer sta dve postelji, se pravi, da se je recimo drugega otroka kar mali selil. In zdaj moram reči, ta prostor je res tak svet, res smo super naredili, Tina. Tak mehek, moram pohvaliti tudi našo prostovoljko in prostovoljca, ki hota redno akvari gledati, pa ribice, res je lep, res je živ, otroci hodijo gledati ribice, poimenovali so jih celo. Potreben je, no, zato ker ti take stvari ne moreš na hodniku zvedeti. No. Ne moreš. Pa ne nazadnje, tako kot si rekla, tudi dobre novice rabijo v takih primerih svojo intimo, ne? Ja. A ne, nekdo se zraven tebe lahko še zelo, zelo bori, ti boš pa skočil v zrak od veselja, ker je konec, ne? Kar je prav? Zelo prav. Ali pa lih obratno, ne? Mm-hmm. Da res to... Tudi zdravniki ga zelo pohvalijo, no? Super, sem vesela. Res. In uporabljajo in... Mi smo ful veseli, no, da smo to lahko naredili. Kaj si želiš, da bi bila Emina sled v tem našem svetu? Ja, da ni umrla vse glih za manj, no? Da bi te, ki zdaj zbolijo oziroma, ki so zboleli za njo, mogoče tudi zaradi tega, kar je posledično naredila, šli pikco lažji. Pikco, ker itak bodo šli težko. Ampak saj pikco. Pa da bi se kdaj, mogoče večkrat, kot se je ona, ali pa čeprav ona se ne, ampak na lepe stvari spomenili, a ne? Da bi se družili večkrat skupaj, da bi jim omogočili tudi kakšno stvar, ki mogoče si sami ne upajo prositi, pa mi malo probamo kaj izrihtati. Tako da to, no. Da bi šli vse, mislim, vse glih, da bi šli lažje skozi to težko zgodbo, ki ne moramo reči, da bo za kogarkoli, ki se bo tam znajdu lahka. Ne moramo reči, saj bo. Ne. Lahko rečemo glavo gor, stisan, potrudi se, jokej, smej se, izrazi čustva in kaj na koncu bo pa čas pokazal. Hvala ti za tole. Jaz verjamem, da morda nisva bile najbolj, glede na to, da zunaj sonček sije in tako naprej, verjamem, da nisva bile najlažje za poslušati danes, ampak mislim, da je boljši svet, tako kot si rekla, sestavljen iz življenja samega in prinaša tako, bom rekla, sonček in sneg in dež in mavrice in vse podobno in vse to mora biti. In mislim, da je prav, da se v teh stvarih pogovarjamo, predvsem zaradi tega, da niso starši ali pa družine, ki so se znašli v tej situaciji, da nimajo občutka, da so sami. Prepuščeni sami sebi. Prepuščeni ja. Sami tako. Sebi. Tako da, ful ti hvala za ta pogovor. Prosim. Povej mi, junaki, zbirate kakšen SMS donacije? Tudi to zbiramo. Ja. Junaki 5 na 1919. Moram pa reči, to seglih jaz to vedno, mislim, sama sebi plunam v skledo. Ni to prvotni namen. Spremljajte nas, preberte kakšno lepo zgodbo. Junaki se nam sami predstavijo, velikokrat starši povedo zgodbe in če ne prej v septembru, bomo pa tudi malo še več teh zgodb objavili. September je pa... Je mesec otroškega raka. Tako. In takrat imamo tudi kar neke aktivnosti. Tudi zlati izdelek v Lidlu. Se res spet veselimo. In mogoče tudi ta res september da še nekaj več pogovora o otroškem raku, ne? Junake bomo tudi spet pelali na en lep izlet, se že pripravljamo, koncert bomo organizirali, kjer bodo spet imeli glavno besedo ravno otroci z rakom. Lansko leto smo imeli malo krneno število kart, letos upam, da bo temu kaj drugačeno in vas vse tudi vabim.
Super, hvala že vnaprej za povabilo. Tako da se slišimo potem v septembru, oziroma pokažemo zgodbe junakov in pa seveda še bolj odkrito se trudimo, da bo tudi prihodnje še bolj odkrito govoril o otroškem raku, kar je zelo pomembno, tako kot sva ugotovila. Hvala. Poslušalka, poslušalec podcasta Ustvarimo boljši svet. Hvala za tvoje uho in misli ob današnji epizodi. Se slišimo spet kmalu. Ne zamudite novih epizod podcasta Ustvarimo boljši svet. Naročite se na Appleovi ali Googleovi platformi za podcaste, pa tudi na Spotifyju in Deezerju.